Erazem se je že pridružil svoji ekipi in zdaj je čas za sestavljanje besede. 30 sekund se izteka zdaj. Vaša beseda je beseda raj. Navijači, če imate kakšen predlog z besedo na, sreča, sreča. Na dan, sreča, sreča. Glasna pomoč s tribun in skupaj ste... Ne sreča, ne sreča. Skupaj ste poiskali katero besedo, prosim, unesite svojo izbiro. Ha, besedo nesreča. To je pravilni odgovor. Prislužili ste si 15 točk. Beseda iz vseh osmih črk pa je beseda srečanje.